Danes se bomo družili s temle motorjem, s tole makino, gre za Husqvarno Norden 901. Še preden pa karkoli povem o Nordenu 901, pa najbolj, da ga zaštartamo, dobimo prve vtise, tako da pičimo na raketno. Gremo proti raketni, malo pogledati, kaj dogaja. Danes v družbi tegale mogoca, precej zmogljiva mašina. Iskreno povedano, prvič sedim na adventure motorju. Vedno sem se jih mečken izogibal, ampak ne izogibal v tem smislu, da jih, ne maram, ampak nekako se mi še ne zdi ta pravi čas zame, da bi ga zaenkrat imel. Zmer sem bil mnenja, da imajo tu mogoče starejši, več fotri, ki grejo kam na daljše potovanje. Zato sem tudi lansko let kupil Cafe Racerja. Ampak zdajle po telih parih kilometrih v bistvu vidim, da je tole avion stari. To ima že toliko enih funkcij, v bistvu čist primerljivo z avtomobilom. In zdaj po parih kilometrih tudi vidim, da mogoče ga pa ne bi bilo slabo imeti v svoji garaži za kakšne daljše turce, ker roko na srce na moji guzici, da pomote na mojemu Moto Guziju, je kar naporno sedeti, če greš na daljše relacije. Tukaj je pa tale sedež res udoben, ampak ja, govorimo o dveh čist različnih motorjih. Izhajam pa iz tega, kar sem največ prevozil, kar imam doma v garaži. Evo, zdaj pa talušen del, pa da vidimo, kako se tale zadevca obnese kaj v ovinkih. To skoči, fantje. Kakor je videti, velika krava, to skoči. Tukaj moram izpostaviti tudi quick shifter. Zdaj je to tako, kot na moji krosi, sam šatež, sploh ne rabiš uporabljati sklopke, sam gas. Kako gre lepo ovinek. To je igračka, fantje. Jaz ne moram verjeti, da rečem tako stvar na toliko ogromnem motorju. Noro, res je dobro drži ceste. Čeprav sem na njemu kakšne pol urce, moram reči, da v ovinku poezija. Fucking shit, ej. Kva je to dobro polagati. Sploh še nisem omenil, kako dobro ublažil se lukne. Jaz mislim, da se vozim na enem oblaku, lebdim. Zdaj mi je vse jasno. Zdaj mi je jasno, zakaj so potovalni motori. Jaz mislim, da sem pravkar dobil željo, da grem na malo daljše potovanje z adventure motorjem. Koliko je fajn videti tale parkirplac, majčkeno prazen. Se vidi, da je sreda. Pa noste misli, tale motorček je tudi na pesku doma. Ja, tukaj so ljudje, moram biti malo bolj kulturen. Vsi ne znam biti kulturen. Ne vem, če sem vam že rekel, ampak če greste kdaj na raketno, pejte med tednom ob enih popoldne. Kakšen mir in tišina. Zdaj smo se sam po cesti vozili, ampak tale motorček se super znajde tudi na offroadu, tako da jaz bi šel zdaj tu sprobati. Preden pa gremo tu sprobati, pejmo pa tukaj v meni pa naštelamo mode, se pravi tukaj v meniju kliknemo motorcycle set, ride mode, yes please. Zdaj smo se vozili na street modu, imamo še rain in pa offroad. I want offroad, let's go. Kva zdaj tu pomeni? ABS je na off, tamle nazaj sem videl eno lepo makedonsko pot, nisem še bil, ampak sem rekel, gremo raziskovati, vse to je adventure motora, zakaj pa ne? Pa pejmo offroad. Wow, ja, to je pa zdaj dosti podoben feeling na krosi. Zadnji konec odnešava. Nice! Očitno so tukaj tudi eni sprehajalci pa gobari, tako da bom vseeno malo previden. Nora, kako blaži. Hudo je. Jaz ne vem, če vi vidite, ampak meni zadek zelo lepo skače. Nekje bom obrnil, ni to glih moja referenčna pot. Z lahkoto, stari. Kdo pa je to naredil? Jaz nisem bil, Občutek imam, da tale motor zmore še veliko več, ampak žal nismo kompatibilni z njim, da bi mi to dokazali. Se pa zelo dobro obnaša, tudi bremza, vrhunsko. Tole mi je bilo kar všeč. Dajmo sem nazaj, mod nastaviti. Cest je fajn imeti ABS, no. Uživancija. Dajmo tle govoriti o kombinaciji udobja in moči. To je meni tisto. Sej, imaš te sportake, ki so itak močni pa naspiderani, ampak udobje plus moč, to je pa noro. Pa da vidimo, kako se bo tale majster obnesel na avtocesti. Pogled nazaj je super clear. Iz te perspektive
Imaš ful dober pregled nad prometom, to moram reči. Če ga primerjam z mojim motorjem, je to pač spet noč pa dan. To pa najbrž zaradi višine položaja, v katerem sem. V tem avtu je pa Dejan Vunjak. A če mu pomahati? Čakaj, kje sem ostal? Ja, v pogledu sem govoril, ja. Zaradi dobrega vzmetenja in te luknje ful dobro pobira se. Posledično tudi ogledalca ne tresejo toliko, kakor pri meni, tako da že tukaj imam super pogled, kva šele, če se obrnem. Pri vožnji na avtocesti zelo prav pride tudi tale vezir, se pravi pri vseh naked motorjih, cafe racerjih in tako naprej, dobiš ta veter in te premetava in čutiš to res močno. V tem primeru me vezir ščiti in se komot skrijem zadaj, kakorkoli. Pa tudi če takole normalno sedim, čutim veliko manj vetra, no. Lahko pri tej stvarni dokupaš tudi večji vezir. Zame že ta ful pobere, no, zato ker vem, kako je furati naked bike. In ja, z razlogom se tem motorjem reče, da so potovalni motori, ker toliko energije, kakor jaz na svojem motorju izgubim med vožnjo na avtocesti, tukaj dejansko počivam. Tukaj ne rabim delati nič. Tudi moči mu pri 130 ne zmanjka, da prehiti nekoga. Evo, pridobitev Petrola Ivančni, polnilnice električne. Jemo ga sprobati, to off-road še enkrat. Wow! Haha, pa dobro požira, ej. Haha! Kaj ga to stisne, stari, to ne moš verjeti. Evo nas nazaj doma v Cukrcih. Kaj pravite, a bi bil? Po mojih prvih občutkih, jaz sem ostal brez besed. Ampak vseeno, dajmo ga še malo predebatirati. Kaj bi vi rekli za dizajn? Vam je všeč? Jaz bi rekel, da mi je dizajn všeč. To pa zato, ker nima spet toliko robustnih, našpičenih, vesoljskih in ne vem kakšnih poudarkov, kakor imajo njegovi sotekmeci, lahko rečemo. Ampak ima bolj take fine, klasične, okrogle obline, da pa spade tak mišičast, robusten, je pa kriv predvsem tale del. Tank, teli boki. Če gremo tukaj na mečka nižji, najdemo VP Apex zmetenje z dolgim hodom 220 mm. Na zadnjem zmetenju pa je hod mečka manjši, tam je pa 215 mm. Sprednje kolo je na 21 solskih platiščih, zadnje na 18 solskih platiščih. Za zavorami je pa takole. Tukaj spredi imamo dvojni kolut, 320 mm in pa 4-batne radialne čeljusti. Medtem ko pa tukaj zadaj najdemo enojni kolut, 260 mm. Zdaj pa si pogledamo, kva je tole za ena mašina, ki je pa mimogrede ista kot pri KTM 890 Adventure. To ni nobena skrivnost, Husqvarna in KTM sodelujete že nekaj časa. In dotično tale motor je 889 kubični, proizvede 105 konjev in ima 100 Nm navora pri 6500 vrtljajih na minuto. Menjalnik 6-stopenjski, ampak pazi, quick shifter. Se to si najbrž med vožnjo videl, to sam cak, sam skače. Ej. Če slučajno ne veš, kaj je quick shifter, ni problema, ti bom probal čim bolj po domač povedati, da bo res vsak razumel. Se pravi, pri tradicionalnih menjalnikih moraš tole ročico sklopko potegniti k sebi in pole med tem v bistvu šaltamo tukaj spodaj z nogo, se pravi prva gre dol, ostale grejo gor. Medtem, ko pri quick shifterju ne rabiš uporabiti te ročice, ampak v bistvu šaltamo sam z nogo. Tisti, ki veste, itak veste, ampak povej mogoče še za koga, če je tukaj, pa mogoče tega sistema ne pozna. In kaj s tem quick shifterjem v bistvu pridobimo? Ja, vožnja je bolj brezskrbna, bolj tekoča, ne rabiš se matrati s to ročico, ampak sem plavaš lepo med oblaki. Grmet je začel, upam, da se ne včije. Pejmo hitro naprej, da tole dokončamo. Zdaj, če gremo na elektronko, tale motor ima PASC sklopko, oziroma Power Assist Sleeper Clutch. To gre v bistvu za mehkejšo sklopko, ki je bolj udobnejša za vožnjo, pomaga pa ti tudi pri prestavljanju in nadzoru zadnjega kolesa. Kar se elektronke tiče, ima seveda tudi ABS sistem, pod katerega se je v tem primeru podpisal Bosch. Imamo 3 riding mode, se pravi načine vožnje, street, rain in pa offroad. Pri streetu mislim, da so vsi sistemi normalno vžgani in delujoči. Pri mapi zadrž seveda motor prilagodi svojo vožnjo za spolsko cesto. Pri dodajanju plina je takrat majčkeno bolj nežen, da ti gumo ne vrti v prazno in zdajle pa začenja dež. Evo, bomo vžgali rain mode, ne? Kar se pa tiče offroada, pa valjda izključi ABS sistem, tam pa zaplešeš en tango po makedamčku. Cela me je zalil, sam povem. Cela. Mama mija, pa tako lepo je kazali, ej. Street, rain, tole bomo zbrali. Nadaljujemo v garaži. Da smo kaj mokri, mečka, ne dost, ampak ja. Evo, rain mode testiran, sicer tole ni bilo plalo, ampak ja, zdaj lahko iz prve roke rečem, da ja,
Res je bolj nežen, manj agresiven. Se pa ta hudič drža čisto nič ne boji, zato pa tudi je adventure motor. Ma pa tale motor tudi tempomat, zadnjič sem se vozil po avtocesti in ga nisem znal vključiti, drugače bi ga že sprobal. Tukaj le ima ročico, ki jo moram na noter pritisniti po moje, jaz sem jo pa dol pa gor probaval in se mi tempomat ni vžgal. Pa sem pa rekel, bom jaz to lepo preučil, ko bo motor namiral, ko bo stal. Suha teža tega motorja je 205 kg, kar je kar solidno za adventure razred. Ko ga pa natankaš, pa daš noter role, pa prideš tam na 222 kg, ki jih pa v bistvu med vožnjo iskreno sploh ne občutiš, to pa zato, ker ima težišče tako zelo nizko. Od tal je oddaljen 252 mm, višina sedeža pa je dobrih 85 cm, kar pa zna biti včasih mečkan problem za tok majhne, kot sem jaz. Ampak se veš, kako pravijo, važna je velikost tehnike, seveda, da ne bo pomote. Vam bom zdaj demonstriral, kva je fora. Pri meni je problem tale del, ker jaz lahko sem tokle nogo stegnem in se moram precej namatrati, da nogo čez dobim. V bistvu se z nogo zmer dotaknem tega zadnjega dela. Pa moraš vedeti, da sem zdaj v kratkih raztegljivih hlačah. Ker si ti v motoristični opremi, je to še malo težje, ne? Ampak obstaja pa tukaj life hack. In sicer, da najprej z levo nogo v bistvu stopam na stopalko. Neki centi pridobiš, ne? Tako da pol v bistvu to izpade takole. Ruk, to gre pa z lahkoto, ne? In plešeš. In kva je ples, da je neki, ki delajo tako, še Gajser je to posnel, ne vem, kva je to. Nik Trint. Mimogrede, jaz sem danes že omenil tole šusplato, ki varuje motor. Prav zaradi te plate lahko raziskuješ, lahko marsikam spezaš, se ne rabiš bati, da bo kakšen kamen poškodoval motor in tako naprej. Se vem, da ni to nič tazga pri adventure motorjih, ampak lej, treba je tudi to poudariti. Prostornina tega letanka je 19 litrov, ki bi načeloma zadostoval za cirka 400 km, tako piše, ampak ja, valjda je spet odvisno ob kakšni vožnji. Evo, v bistvu takle je voznikov pogled. Spred imamo TFT, 5-palčni barvni zaslon, povezljiv tudi s telefonom. Tukaj ob strani najdemo tudi USB vhod, najdemo pa tudi tole tipko za meglenke. Na drugi strani pa imamo v bistvu tole 12-voltno vtičnico, praktično isto kot pri avtomobilih. Če smo pa že pri avtu, imamo pa tudi tole tipko, ki ti v bistvu užge opozorilne utripalke, evo jih. Ne vem, če sem že povedal, ampak tale sedež mi je bil res super udoben, plus nastavljiv je. Zdaj je v bistvu nastavljen na najnižji, lahko gre pa čisto do tlele gor. Poraba na tem motorju lahko mod rečemo, da je nizka. Tukaj imate dokaz, v 925 km je bila poraba, povprečna poraba 4,7 litra na 100 km, pa verjemite, da so na tem motorju sedeli fantje, ki ga znajo odpirati, ne pa jaz. Da ne bom slučajno pozabil, dajmo narediti en sound test. Mašinca je greta, zdaj pa gremo. Ja, tudi mikrofonček je dol pol. Zdaj na spletni strani Moto X Generation sem zasledil, da tale motor stane 13 790 €. Tole je osnovna različica Nordna 901. Imaš pa tudi dražjo različico tega motorja, ki se pa imenuje Expedition. Motor pri Expeditionu je popolnoma isti kot tukaj. Višina sedeža pride 20 mm više kot pri temu. Tudi oddaljenost od tal je 18 mm višja. Razlika pa je pol tudi v vzmetenju, ker Expedition ima 240 mm hod. Tako spredi kot zadaj. Več hoda pomeni seveda, da lahko prevozi še večje kotanje, luknje in tako naprej, ne? Pa tudi 9 kg težji je seveda. Valjda imaš pri Expeditionu tudi druge dodatne cukrčke, kot so, ne vem, višji vezir, stranski torbi še dobi za 36 litrov, gretje na ročajih in tako naprej. Pa pustimo zdaj Expedition verzijo, pa se mogoče osredotočimo, za koga bi sploh bil tale Norden 901. Ta motor mogoče ni glih za začetnika, res je močan, dobro stegne, ne rabiš pa zdaj biti ne vem kakšna Dakar legenda, da res uživaš v njem. Če hočeš motor, s katerim greš en dan v Dalmacijo, drug dan mogoče na Makedam ali pa kam na hrib, tretji dan pa spet nekam dlje na konc sveta. No, v tem primeru je ta motor sigurno zate. Ne glede na to, a se boš vozil sam ali pa boš imel zraven sopotnico. Tudi njemu bo super izkušnja, zato ker motor je udoben, zanesljiv in stabilen. Se pravi, Norden 901 je za nekoga, ki hoče vse stranskost. Zdaj pa glavno vprašanje, a bi jaz tega imel v svoji garaži? Po resnici povedan, vedno sem se izogibal adventure motorjem, ampak ker sem pa tole danes probal, pa moram reči, da sem spremenil mnenje in da bi ga imel v svoji garaži, poleg še kakšnega. Z moje strani ima en velik palec navzgor. Napišite še vi v komentar, kako se vam zdi, ali pa napišite, kateri motor naj naslednjič testiram. Na koncu bi se rad zahvalil sem še Moto X Generation, ki so mi dali tale motor na test. Pri njih si ga lahko uživo gledaš tudi ti, ali pa mogoče zmeniš za kakšno testno vožnjo in to je to. Ne vem, če vidite, ampak dež že res orak pada, tako da jaz bom šel spet v rain mode. Moram iti pod streho, ker tole je pa zdaj že
Rit imam že čist mokro, pa sem se samo usedel. Rain mode activated. Like, share, subscribe, pa predstavljam.